Мене снима јутре во Германија за танци с прес тесто. Да, да, бе на проручен. Така се наша на то. Не, не најпред. Плох. Само за тоа на проручен, да. Но, ама се занима, кажа што така очекувате, и али че би банки рабили помош, али от тем преваланс, уше ке е простора за то, да би дали, али ени, али па други, кер е то би чекувано да бо, по сакам примеру, трябва да бил тук наводила кај треба на бит. Најслабши се очекува да бое туди държави на тоа случай. Посам јасно е да држава ту не море пустит финансни систем да се како поли замае али ослаби. Имам брат или бил довол добра шола. Наш намен е да се банке стрезно докапитализирају, капиталско укрепио, да бодо лако стопала во веќа двегања и на таа начин поспешила кредитно активност. Наш намен е да се докапитализирају в инвентири gospodarski subjekti privatnega sektorja, tu ima država včasih določeno možnost, včasih ne. In v tem kontekstu je predvidenih 250 milijonov v dve bilanci za možne nastope za dokapitalizacijo. Tu, kar lahko zanesljivo tukaj pokojemo, je dokapitalizacija Adrije, ki je potrjena tudi ustrezni parlamentarni sklepi. Drugod pa pričakujemo, da bo pretežno privatni kapital vstopal v večjo dokapitalizacijo. Če govorimo konkretno o novi ljubljanski banki, predvidevamo predvsem veliko dokapitalizacijo, ki bo dala pomemben signal trgom in pa tudi omogočila bistveno ekspanzivnejšo kreditno politiko te inštitucije. In to vodeno z privatnimi sredstvi. No, obe bilanci za letošnje. Obe bilanci predvidevajo 250 milijonov, vendar za pretežno za druge. To bi bilo res v skrajnem primeru, da bi morala država intervenirati. Mi hočemo dati signal trgom, da vstopi privatni kapital in da bi večjo kapitalsko ustreznost. Država se z njimi v dolžno pogodbo zaveže zaščiti temeljne interese, da institucija ostane neodvisna. Zamena pa dobi eno bistveno bolj ekspanzivno politiko tudi na področju kreditiranja. Ampak vi stali za njimi v primeru težav? Ja, absolutno. Ja, dobro dan, Vesna Zdravec, RTV. Jaz bi imela vprašanje najprej na, se pravi, na rebalans. Zdaj, ministri zagotavljajo, da pač načeloma vse pogodbene zadeve bodo tekle normalne, kljub temu, da pravite, da ste bili kar ostari. Zdaj pa mene zanima, a so imeli prej prenapihnjene bilance, oziroma so se prenapihnjeni stvari, če zdaj lahko normalno funkcionirajo? Najprej bi to vprašal. Vete, tu je vodja vprašanje. To je divno vprašanje. Tu, pač pa, glede na to, da je interes velik, bomo bi organizirali tiskovno konferenco na ministrstvu. Na to temo in tudi na druge, ki se zadevajo. Morda jutri ali pa v ponedeljek to v PR. Če pa odgovorim samo na to vprašanje, potem je treba reči, da se krči seveda investicije, materialne stroške in da se s tem zamika določene obnove, določene projekte, ki so jih ministrstva planirala na naslednje leto. In tista, ki imajo drugo leto, bo morala potem predstavljati naprej. Tu gre za deloma za črpanje evropskih sredstv, s teh se ne dotikamo, tudi financiramo domači del. Včasih pa to ni možno in ta del je še zlasti prizadet. Nekaj virov tukaj je, tako da tista križišča, ki ste jih včeraj kazali, domnevam, da bodo vendarle asfaltirane. Križišče v Mariboru, mislim, te znamenja. Evropska sredstva bomo zaradi tega počrpali ali je kaj ogroženo, da ne bomo mogli? To še spada v to vprašanje. Ampak vse pa še na gospodarsko razvoj vprašala, če zdaj pač kljub temu bomo do konca leta vendar ne realizirali po odstotno gospodarsko razvoj. Pač gospodarska zbornica pravi, da glede na rebalans, glede na krestenje investicij, to ne bo mogoče. Gledajte, tisto, kar je pomembno spodbujalo gradbeništvo, je bil projekt DARSA, gradni avtoproces, kolikor bo ta tekel, bo dodatno spodbujalo dal gradbeništvo. Samo vzdrževanje in modernizacija državnih cest teče z nekim ritmom, koliko ga dopuščajo dana sredstva. Ne more pa preobzorati bistveno gospodarstvo, ker si ne gre za tako velika sredstva. Mi predvidevamo za gradbeništvo druge ukrepe. To pomembno bo sprememba garantne scheme, za katero pričakujem, da bomo imeli naslednji teden na vlade. Marko?
temu, v bistvu to zanima, pač župani občin so imeli prejšnji teden, pa ta teden tudi, ne, so pač neko ta skupnost občin Slovenije, ne, nastopila precej ostro, ne, da jim jemljate, da ogromno teh investicij, ki se bojo vrče, so v bistvu gre za investicije na občinski ravni, ne, in pač oni to poudarjajo, da se Slovenija s tem odreka tudi sredstvom iz Evropske unije. Pač bi rad komentarje. Ne, se ne odreka, mislim, da ta sredstva lahko črpajo, lahko izvajajo razpise, tisti projekti, ki tečejo, bodo sfinancirani, tisti, ki ne tečejo, se bodo zamaknili do marca naslednjega leta. To smo gledali predlog interventnega zakona, ki bo sprejet na vladi naslednji teden, na osnovi diskusije, ki smo imeli danes s skupnostjo občin. Samo oni pravijo tako, pač pravijo, da je država v bistvu se točke vrši številko, ne, mislim, da je to 127 milijonov evrov. Če bi skušala dopolniti, ne, po moji oceni je pomembna realizacija odhodkov za investicije, ne samo načrtovanje. In v primerjavi z letom 10 ta sredstva povečujejo, skoraj za, oziroma celo nekaj več kot 5%. Vsa ministrstva, vključno za službo vlade za lokalno samoupravo, ki ima največji del tega, kar potem dobijo občine, so dobila nalogo, da preverijo možnost realizacije projektov. Zato, da ob koncu leta spet ne bi bila realizacija tako slaba. In v bistvu se vse to, kar je zdaj vključeno v rebalans pri evropskih sredstvih, nanaša na to, da bi realizacija lahko bila na koncu leta res takšna, kot je zdaj v proračunu predvidena. Še ena pomembna stvar pa je, če se pa pokaže, da v rebalansu kakšnega projekta ni, bi se pa lahko realiziral, nam že obstoječ zakon o izvrševanju proračuna omogoča zagotoviti dodatna sredstva za te projekte. Tako da to smo tudi danes županom oziroma tem predstavnikom razložili in mislim, da so bili malo pomirjeni. Zelo sem tako eno oceno, kakšne so običajno, recimo kakšne je bila lani razlika med načrtovanim pač investicijami in realizacijo konca? Jaz vam lahko za evropska sredstva povem, lahko vam pa za investicije potem poiščem podatek. Realizacija načrtovanega je bilo približno milijardo, realiziranega je bilo pa nekaj več kot 700 milijonov. Letos v proračunu je nekaj več kot 800 milijonov, skratka še vedno kar nekaj več, ampak res smo želeli narediti realno sliko tega. Vredo, še kakšno vprašanje na proračun, sicer kot je ministra napovedala? Skona to bo PR presolovali jutri ali torek, ja, ponedeljek smo prišli. Jutri ali torek. Opa gospodarska rast, če vedno tu zmeram, ker je vprašala kolegica prej, če zmeram, očekujete da bo gospodarska rast, kot je vladni povedal. Vete, mi imamo ten izrazit, to je bilo hitro rast industrijske proizvodnje, ki se zdaj malo umirja zaradi poslabšenja razmer na svetovnih trgih in pa krizo gradbeništva, ki je globja, to bi bilo pričakovati zaradi razmer pri dumpingu oziroma v njihovi konkurenci. Na javna naročila. Tu smo poskušali reagirati, pa ne najdemo ustreznih zakonskih osnov. Bomo pa šli z spremembo garantne scheme, ki bo omogočila bistveno kakovostnejši nastop podjetij iz Slovenije, ne glede na lastništvo, na bodi si na javnem naročilju, bodi si pri naročnikih v domajnem. Hvala, ministr. Hvala, Marko, dobro. Pričakovati je. Hvala ministra, hvala Linki.